Stari pes, Matic pa z mano, zdravo. Zdravo, zdravo, pozdravljen. Kot vidim, lovite gosko. Ste že v času martinovanja? Pri nas poteka priprave na martinovanje, mislim, da kar čez celo leto, ne? Ampak goske trenutno ne lovimo, ampak smo že lovili in pekli. In to že leta 2015 na vašem prvencu. Tako, zdaj smo začinili še do potankosti, teda je res okusna. Ampak tam je bila v drugačni postrežbi, tam je bila angleško obarvana, tokrat pa ste jo poslovenili. Ja, smo. V bistvu smo videli pol, da ne vem, Angleži s temi goskami ne znajo, kaj prida, pa smo rekli, da bomo točno to poslovenili. In ste dali jo potem v pečico po štajerskem receptu. Po štajerskem receptu, točno to. Kot pa je videti, ste dodali še video začimbe? Ja, absolutno. Mislim, brez začimb je življenje prazno. Ja. Ne na zadnje tudi video spremlja skladbo. Kuharsko obarvano. Ja, tokrat kuharsko. Ideja je padla kitarista Martina, da bi vseeno mogoče se spodobilo, da spečemo. Drugače pa v videu tudi nastopa najboljši človeku prijatelj, pes. Točno to. V bistvu je ponavadi za psi za pese, oziroma pesi za pese, evo tako moram reči. Ne. Vse nam je pustil malo, vse ni mogel sam, ne, da smo mu pomagali na koncu. Matic, poleg tega pripravljate tudi novi material? Pripravljamo novi material, tako da mislim, da do konca leta bi se mogel zvrstiti vsaj še en tak je v planu, potem pa naslednje leto pa na polno žogo z polnim keslom bencina dalje po špilih, festivalih in bilo kam nas bojo poklicali. Bo pa zato se, da je v naš radijski eter priletela vaša goska, zato izvoliš, postrezi nam jo. Evo, postrežem gosko, vročo, začinjeno in prelito z dosti vin. Silo se ne bom nic spremenila. Korak je že hiter in zuna je vroče. Komaj čakam večer, da se počne kar se hoče.